Prijeten zimsko-športni pozdrav vam vošči. Vabim vas, da naslednjih dobri 20 minut preživite v naši družbi ob gledanju oddaje Migaj z nami. Večji del tokratne oddaje bomo preživeli v družbi mladih vrhunskih športnikov, ki so se v mesecu februarju udeležili za njih zelo pomembnega tekmovanja Olimpijskega festivala Evropske mladine v Turčiji. No in preden se jim pridružimo na snegu, si poglejmo vsebino današnje oddaje v napovedniku. Mlade športnike, ki so se udeležili zimskega olimpijskega festivala Evropske mladine, smo pospremili na delu njihovih priprav, kjer so z nami podelili svoje razmišljanja o športu. Udeležili pa smo se tudi slovenskega carving sessiona v deskanju na snegu, šolskega športnega tekmovanja v odbojki za osnovnošolke ter predstavitve novega študijskega programa Management v športu. Slovenci radi rečemo, da smo smučarski narod. Športne aktivnosti na snegu imamo radi tako številni rekreativni kot tudi vrhunski športniki. In z mladimi vrhunskimi športniki, ki uživajo, trenirajo in tekmujejo na snegu, smo se pogovarjali na smučišču Rogla. Slovenci se radi ukvarjamo zimskimi športi, ob tem pa smo tudi navdušeni športni navijači. In če želimo ostati smučarski narod, je zelo pomemben tudi naš športni podmladek. Na smučišču Rogla smo o njihovih razlogih, da so si za svoj šport izbrali enega od športov na snegu, povprašali mlade športnike na pragu vstopa v svet vrhunskega športa. Obožujem zimo, veliko rajšmo kot poletje. Bordam že odkar sem bila stara 2 leti, oziroma še mečkem pred 2 leti, tako da res obožujem ta čas. Letni čas in pač tudi sneg. Zato me je nadušila mami. Že od malega sem smučal, rad imam zimo, rad imam sneg, rad imam mraz. Uživam v tem, ko v drsenju po snegu, zapeljevanju zavojev, pač res je to nek poseben užitek. Najboljše mi je priveje samo, ko res navezuješ te lepe zavoje, jih narediš res po kanti in v robniku in to je res dober občutek, zato tako živam v tem. Alpin definitivno mi je bolj všeč zaradi hitrosti, treniranja, nekako sem se veliko bolj provadila in ga obožujem. No, mislim, res imam rada, rajš kot freestyle. Rada se nasplošno ukvarjam športom, pa ker še v naravi, pa zimo imam rada in pa se to poveže in nekako prišlo do teka na smučeh, tako. Ja, rada se zmatram v bistvu, pač da nekaj narediš, ko si na smučeh. Tako užitek. V svojem športu uživajo tako, da si želijo v njem čim dlje ostati in ob tem izpolniti tudi svoje športne želje. Na splošno bi rada še čim višji v svetovnem rangu. To so nekako moje cilje in želje, no, da se res nekako pač pokažem oziroma zase to naredim. Seveda, rad bi dosegel olimpijsko kolajno, to mi je že cilj od malega. Drugače pa, da bi bil med najboljšimi v alpskem smučanju. Da zgradim neko uspešno kariero, mogoče uvrstitev na olimpijske igre, nastopi na svetovnih prvenstvih. Seveda imam tudi jaz ozornike iz biatlona, pa bi hotel po njihovih stopinjah in si tudi želim, da bi enkrat v prihodnje bil tak kot recimo Jako Fak oziroma Klemen Bauer in ostali. In ena izmed prvih večjih stopnic na njihovi športni poti je prav Olimpijski festival Evropske mladine. Tako samo tekmovanje, kot tudi dejstvo, da se predstavijo in nastopijo vsi skupaj kot enotna slovenska reprezentanca. Pomemben del povezovanja so bile tudi skupne priprave, ki so pripravili na smučišču Rogla in v termah Zreče. Ja, treningi so približno isti, vzdušje pa je drugačen, ja, pa tudi spoznavamo druge športe, pa kako oni trenirajo. Pa tako. Ja, že sama ideja tega olimpijskega festivala se mi zdi zelo v redu, ker se bomo tudi z drugimi športniki srečavali, lahko si izmenjavali izkušnje in si ne nazadnje tudi pridobili prijatelje za naprej.
Tu so se dva dneva družili, trenirali in spoznavali, iz česa vse je sestavljen vrhunski šport. Nisem vajen takšnih obravnav in da je bilo to za me nekaj novega in pa fajna izkušnja, res fajn in se najverjetneje še kaj vrnil. Zelo je fajn, družimo se, izkusimo že to, kar upamo, da bomo v prihodnosti izkusili na pravih olimpijskih igrah. Drugače pa v bistvu to druženje nekak najbolj med sabo, v svojem športu in pa med drugimi. Pred odhodom pa so se kot reprezentanca predstavili na sklepni prireditvi. Družbo so jim delali z reški osnovnošolci, najvišji predstavniki Olimpijskega komiteja Slovenije, turška veleposlanica ter mediji, katerih prisotnosti se morajo mladi športniki tudi še privaditi. Ja, ne vem, tole kamere pa to... To mi ni glih pri srcu, ampak se bomo navadili. Mislim, da vsak mora pokazati to, kar zmore, da res da vse od sebe, da tudi zadovolji samega sebe, da pokaže, zakaj je cel let delal. Mislim, da je to glavno. In potem je šlo zares. 8 dni tekmovanj, preko 800 tekmovalcev iz 39 držav, ki so se merili v 9 športnih panogah. Naši športniki so se odlično predstavili. Domov so se vrnili z 10 osvojenimi odličji, od tega 5 zlatimi. Izkazali pa so se tudi kot celotna športna ekipa. Takole pa so jih njihovi navijači pričakali ob vrnitvi na ljubljanskem letališču. Celotna izkušnja je bila zelo dobra, saj smo se zbližali z ostalimi športniki, zazvavali smo se in tudi skupaj doživljali športne uspehe. Ja, najboljša mi je bila všeč seveda tekmovanja in pa tudi dobre vožnje in pa rezultati. Drugače je pa bilo tudi dobro druženje, dobra atmosfera in zanimiva Turčija. Na Olimpijskem festivalu Evropske mladine v Turčiji so se odlično izkazale tudi naše mlade skakalke in skakalci. Po vrnitvi v domovino smo jih obiskali na njihovem treningu, na skakalnicah, v Kranju in v Planici. V Sloveniji imamo veliko mladih smučarskih skakalcev, ki trdo trenirajo in čakajo na svojo priložnost, da se bodo nekoč izkazali med svetovno skakalno elito. In skakalke in skakalci, ki so Slovenijo zastopali na Olimpijskem festivalu Evropske mladine, so to nalogo odlično opravili. Domov so se vrnili s 5 odličji, od tega kar s 3 zlatimi. Takole pa so strnili nekaj vtisov z nedavnega tekmovanja. Ko sem se uvrstil, sem bil res tak najbolj vesel, niti nisem mogel sploh verjeti na začetku, da se mi je ratalo uvrstiti. Trudil sem se in na koncu je trud splačal. Je to, ko pa pol zmagaš, tam je pa sam še neka pika na i in si sam zato še bolj vesel. Greš z veseljem, se pol tudi vrneš v Slovenijo in spodbuda za naprej. Ja, za mene je bilo to prvo večje tekmovanje. Zdaj tudi sem vesel, da smo dobili zlato medaljo. Drugač pa, ne vem, to je za mene neka spodbuda za naprej. Se pravi, da bi tudi nekoč, ne vem, dobil medaljo iz pravih olimpijskih iger. Za mlade športnike pa je sam rezultat le en del celotne izkušnje. Meni je bilo zelo fajn. Ja, združili smo se veliko, tudi s športniki iz drugih nacij, pa tudi iz drugih panog športnih. Pa imajo pa zelo dobre objekte tam za skakati, tako da je bilo kar fajn. Če všeč mi je bilo predvsem to, da smo se tudi družili z športniki iz drugih panog, ne samo skakalci. Poseben dogodek je bila uradna otvoritev, pač dosti večje, kot pa smo zdaj kje na kakšnem drugem tekmovanju doživeli.
pa ja, no, pač tudi zaključek. Ja. Meni je bilo zelo všeč, ker sem nabrala tudi nove izkušnje, tudi en dober nov rezultat. Ker sem se celo, v bistvu cel let sem se zdaj za to pripravljala, tako da mi je bilo všeč, da sem šla. Na najvišjo stopničko so se povzpeli tudi v mešani ekipni tekmi, v kateri so v uspehu enakovredno prispevali oboji, fantje in dekleta. Dekleta pa se še ne počutijo vedno enakovredna. Mi hočemo, da se bi čim bolj uveljavile, da bi bile bolj enakovredne fantom, ker nas tudi zelo manj tekem imamo, tudi v svetovnem pokalu jih je manj. Sem tako, da bi imeli še mi malo več, pa kakšno ekipno za punce isto več, bi bilo fajn. Moški skoki so na dosti višjem nivoju, tudi medijsko pa to. To bi bilo dobro, če bi bilo približno enako. No. Tudi več tekem imajo, pa na velikanki lahko skačejo. Tudi to si želim, no, na velikanki skočiti. Saj se obojni tudi delijo podobne športne cilje in občutke. Rada bi šla enkrat na ta prave olimpijske igre, pa še v svetovni pokal kakšno točko nabrat. Glavni cilj je pač dobiti v svetovni pokal. To pa za enkrat največji cilj. Rad bi bil profesionalen športnik, da bi se s tem tudi preživljalo. Moram reči, da se kar dobro razumemo. To se tudi pozna pol na skokih, ne? To je to. Ne vem, dober občutek je, no, ko letiš. Pa tudi dobra družba. Ja. Tudi v naslednjem prispevku ostajamo na snegu. Glavni akteri bodo navdušeni rekreativni športniki, ki najbolj uživajo na snežnih deskah in v vožnji po Robniku. Nekateri so deskanju zvesti že več deset let. In med njimi so tudi pionirji tega športa pri nas. Deskanje je v primerjavi s smučanjem zelo mlad šport. Razvijati se je začel pred dobrimi 50 leti. A se je v tem času razvilo kar nekaj različnih stilov deskanja. Eden izmed njih je tudi tako imenovan alpski, ko z desko voziš po Robnikih v karving zavojih. In njegovi ljubitelji so se zbrali na letnem srečanju na smučišču Cerkno. Moj ta prvi bordan je bil pred 30 leti. Se pravi pač, je kar dolga kariera. V tem času se je bordan je res velik spremenil, bom rekel, in zaradi opreme in zaradi razvoja znanja je bordan je bistveno bolj simpatična panoga in tako bom rekel, ljudem prijazna. Takrat so bili pa pionirski časi. Dobimo enkrat na let, da se malo poveselimo skupaj, da malo pogledamo, kaj noga na tržišču, da se da kaj sprobati, testirati. Predvsem pa to, da se srečamo pa kakšno špičmo. Prej smo se sicer dobivali, ampak temu nismo nič nekako rekli, kaj to je. Zdaj smo pa pač zorganizirali že 9 let, da se dobimo. Se pravi, naslednje let bo že 10 letnica. Se poznate občutek, ko v nečem uživate in želite to deliti z drugimi somišljeniki. Tako vzdušje je vedno čutiti na njihovih srečanjih. Karvanje predvsem. Cile, gesile. V vinku, ker lahko, to so edine dele, ki ti pomogočajo, da dejansko postaviš po robu in da je res dobiš tiste gesile, to pravi. Ustreza mi malo hitrejša vožnja, malo bolj na moč, pa ne, občutki so po moje, če naredim eno usporednico, podobni, ker na motorju sicer so hitrosti malo nižje, ampak se pa kar uležemo precej na tla. Jaz deskam v vseh zvrstih deskanja, sem pa z alpin tehniko deskanja začel in bil pač nekaj let aktiven tekmovalec v tem športu, pa sem pa presedlal na deskanje prostega sloga, zelo rad vozim po cevcu. Vsake toliko časa pa grem spet nazaj na alpske tekmovalne deske, ker pač to vjuganje v zarezni tehniki tudi predstavlja eno obliko užitka, ki jo pač poznajo samo te, ki to vozijo in pač grem rad včasih tudi nazaj.
Deskanje se je začelo razvijati v Ameriki. V Evropo je prišlo kasneje, prav tako tudi oprema. Zato so nekateri, najbolj zagreti navdušenci, takrat stvari vzeli kar v svoje roke. Dobesedno. Jaz opremo delam zdaj že več kot 30 let. Se pravi, na začetku je bil pa vprašanje tega, da hoteli smo to sprobati, ampak ni bilo ne kupiti nikjer, ne tle pri nas sploh, ne. Smo rekli, da pa nekaj naredimo, pa smo pa probali narediti. In seveda, pač narediš, pa se počas naučiš, pa še za kolega, pa tako. In nekateri smo pač v tem ustavili do zdaj, a ne. Navdušil sem se v bistvu sam, pa malo z tega z te zvrsti. So mi malo pomagali. Čas moraš imeti, veselje, pa malo suporta moraš imeti, no. Kar tako brez nečnega. Predstavili pa so tudi veliko novost. Pri nas razvit nov model deskarskih čevljev. Zadnjih 15 let se ni nič spremenili, prav zaradi tega, ker je bil upad teh ljudi, ki so se upovarjali s tem športom. Vse ostale še naprej, čeli so pa pač ostali na te točki in sem se pred parimi leti lotil, da bom to pač razvil in pač danes smo recimo odlele prvič uradno pokazali, kaj se da tudi narediti in upam, da naprej z tega nekaj rata konkretno. Ja, zdi se mi ful urejo, da se takle vsak let dobimo, da ima vsak možnost sprobati različne proizvajalce desk, malo preizkusiti drugo opremo, čim drugega se malo podružimo, pa malo, ne vem, kakšno rečemo. No, to je ena dobra promocija za vrsto športa. Tudi lahko nekaj testiraš, lahko malo probaš, dobiš kakšen konkreten, koristen nasvet od proizvajalcev, od tistih, ki malo več vejo. No. Slovenski carving session ni množičen dogodek. Je pa tiste vrste dogodek, ko je dobra družba športnih somišljenikov veliko pomembnejša od dobrega vremena. Zdaj pa se selimo še v športno dvorano. Utrinki šolskih športnih tekmovanj so stalnica v naših oddajah. Tokrat smo vam jih pripravili s tekme v odbojki za dekleta osnovnošolke, ki se je odvila na Vrhniki. Telovadnica osnovne šole Ivana Cankarja na Vrhniki je tokrat gostila mlade šolarke navdušene nad odbojko. Smo na državnem prvenstvu v odbojki za nižji izobrazbeni standard. To je pravzaprav že kar finale, ni področjih, ni regijskih tekmovanj. Prijavili so 6 šol in iščemo najboljšo šolo v odbojki. Tekmujemo v mini odbojki, torej 3x3, do rezultata 15x2 dobljena niza in na 2 razlike v vsakem nizu. Če v tem programu potrebno preštudirati nekaj manj učnega gradiva, pa to ne velja za noge in telesa. Gibanje in ljubezen do različnih športov sta tu zelo priljubljena. In velik pomen imajo tudi športna srečanja, kot so šolska športna tekmovanja. Super, to se mi zdi sam super in spodbuda čim več in tekmovanje. To so take življenjske izkušnje, se mi zdi za tekmovalce, sploh za našo populacijo otrok, da začutijo, da dobijo te izkušnje, ki je marsikatera izkušnja pridobljena na takem tekmovanju. Tako da spodbujem to, absolutno. Udeležba na takem tekmovanju pomeni učencem veliko več kot samo tekmo. Smo tudi trenirali za tekmovanje ob ponedeljkih na predurah, pa pred vsaki dan, ko smo imeli športno. Smo se zelo dobro pripravili, pa da imamo se super, pa dobre igralke smo tukaj. Je pač ful dobre, ko se izvaja na naši šoli, ne. Pač ekipe so tudi ful dobre, zato ker mi je všeč odbojka in zahvala tudi v klub včasih. Med seboj so se pomirile ekipe s precej različnim odbojkarskim znanjem in igralskimi izkušnjami deklet. Ja, smo, kako zmago smo že imeli, ne? Zdaj se pa borimo v bistvu za tretje ali četrto mesto. Tako da punce so prvič na tem prvenstvu, pa lahko rečem, da sem ponosna na njih, v bistvu dajo maksimalno od sebe, se pa pozna, da so ene ekipe že utečene, da so že vrsto let na tekmovanju v odbojki, tako da tu se malo pozna, ne, ta kilometrina, ampak mislim, da se trudim. Tokrat so bila na igralnem parketu dekleta, fantje pa ob njem. A pomagamo, gledamo, tekmo, pa tudi pospravljamo.
Radimo odbojko, ker dobiš kondicijo, pa roki se ti bolj močne. Seveda je dober občutek, ko si dober, ko dobro igraš in zmaguješ. A to ni edina pomembna stvar na šolskih športnih tekmovanjih. Vodja tekmovanja in učitelj športne vzgoje jim je med ostalimi navodili podal tudi tegale. Čim manj se treba izit, pa tudi če ne dobiš kake točke, se veseliš. Naj se zapomnijo to tekmovanje, naj trenirajo, pa naj grejo na morje iskat mivko, pa mrežo, pa čim več igrat. Za šolarje je pomembno, da kljub polnemu šolskemu urniku ne zanemarijo svojega športnega udejstvovanja. Pri vrhunskih športnikih pa se lahko zgodi ravno obratno. Zaradi številnih in intenzivnih treningov lahko marsikdo v tem času pusti šolo ali študij ob strani. Zato na Olimpijskem komiteju Slovenije s programom Dvojna športnikova karijera in s pomočjo pri pripravi novega študijskega programa Management v športu poskušajo športnikom stati ob strani tudi na tem področju njihovega življenja. V januarju je Fakulteta za organizacijske vede Univerze v Mariboru dobila zeleno luč za novo študijsko smer – management v športu, ki se bo začela izvajati prihodnje študijsko leto. In prav s to smerjo želijo študij še bolj približati tudi širšemu krogu vrhunskih športnikov. Morate vedeti, da tudi športnik je v neki sredini, zelo dolg časa ostraja v eni sredini, tudi 25 let recimo lahko. Ne, da. In on je v tej sredini domačin, je velik iz psihološkega vidika, je velik lažji, da on nadaljuje svojo drugo športno pot ali pa drugo kariero znotraj športne organizacije, kjer jo pozna. Vendar zelo velikrat se pojavi pri športnikih, da niso ali usposobljeni ali niso kompetentni za to delo. In ravno taki programi bojo športnikom tem, ki želijo ostati v športu, pa ne želijo biti trenerji, da bojo lahko svoje znanje v športu, svoje izkušnje, svoje poznanstva prenesli naprej v šport in na mlade. To je tudi ena od velikih koristi, ki jih pričakujemo od tega študija, je to, da bo šport skozi ta študij pridobival kadre, ki bodo bistveno bolj kompetentni za management športnih organizacij, ker vemo, da svet okrog nas se spreminja, pogoji funkcioniranja športnih organizacij se spreminja, financiranje se spreminja in bomo rabili vedno bolj kompetentne menedžerje, da bodo znali vse te stvari usklajevati in jih seveda ustrezno aplicirati na management športne organizacije. Program je zanimiv zaradi tega, ker se bo izvajal tudi nadaljavo, torej ne samo klasično, da pa ne bo izvodenel oziroma se ne razvijal v smeri, ki bi bila nepotrebna, imamo svet programa. V svetu programa pa so športniki, športni delavci, tako da nam neposredno ves čas svetujejo in ga bomo potem tudi usmerjali v smer, da bo uporabna, torej da bo program res živel. Nekdanja športnika, alpska smučarka Petra Robnik in skakalec v višino Rožle Prezel, ki se oba študijsko že spogledujeta z doktoratom, dobro poznata probleme dvojne športnikove karijere. Od športa se ne da živeti, ne saj v takem športu, kot sem bil jaz. Vedno sem tudi imel željo nekaj več, to sem tudi pač dokazoval v športu in tudi zdaj v študijski karieri. Res je bilo težko, zelo veliko je bilo odrekanja, moram reči, da na momente je bilo kar naporno. Je pa tako, da pač mogoče sem kakšen let dalj študiral kot ostali, ampak se zdaj na koncu to niti ni pomembno. Takrat, ki je vrhunc v alpskem smučanju, vrhunc sezone, takrat seveda sem malo manj časa posvetila študiju. Takrat, ko pa v bistvu sem imela več časa na razpolago, sem ga pa tudi temu primerno izkoristila. V bistvu vedno je dobrodošlo, da imaš več področij močnih v življenju, ker nikoli ne veš, katero ti bo bolj koristilo. Športniki potrebujejo tudi pravo spodbudo, da se odločijo za dvojno kariero. Tle je izredno pomembna ta družbena odgovornost v športu, se pravi od trenerjev, športnih organizacij, da v to smer, spodbujajo in pa tudi ozaveščajo mlade. Tako Rožle kot Petra svojima študijama in delom ostajata v stiku s športom in športniki. Pri tem, da jim predstavimo možnosti preko sistemskih ukrepov, programov, projektov
ki se na nacionalni ravni izvajajo in v bistvu možnosti na področju dvojne karijere, se pravi, kako podpreti čim bolj njihovo športno karijero po eni strani in na drugi strani, kako jim omogočiti čim lažjo izobraževalno karijero. Z namenom in ciljem, da v bistvu je športnik kasneje se lažje vključ v življenje in v normalno življenjsko okolje, je zaposljiv in v bistvu tudi kasneje uspešen v svojem življenju. To je bilo v današnji oddaji vse. Bodite aktivni, uživajte v tem, kar počnete in v našo družbo o gledanju oddaje Migaj z nami ponovno vabljeni prihodnji mesec.